Dobar dan, spoštovane svetnice in svetniki, dragi predstavniki občinske uprave. Lepo pozdravljeni na predzadnji seji tega zbora, torej čez eno uro bo pa zadnja. Dobrodošli torej na volilnem zboru. Predlagam, da najprej ugotovimo sklepčnost. Prosim vas, če pritisnete zeleno tipko. Dele. Prisotnih je 20, oziroma 20 jih je pritisnil za, tako da ugotavljam, da je zbor sklepčen. Odsotnost sta ne dela. Dobro. Odsotnost sta upravičila Cvetka Slapnik pa magister Šemso Mujanović. Tako da ugotavljam, da smo sklepčni in da lahko začnemo z delom. Kristina, tamle pri podžupanu Uršiču naj ne bi dela. A dela, dobro. Tako da prehajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je bil objavljen v gradivu za volilni zbor. Ima kdo predlog za razširitev, za umik, za spremembo vrstnega reda? Ne, potem pa prehajamo na glasovanje. Glasujemo o dnevnem redu. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.